Zanimivo je, da nimamo humanega morilca ali pa poštenega roparja, imamo pa etičnega hekerja. To, kar si tudi ti. Kako je to mogoče? Kdo je etični heker? Ja, na začetku so bili sam hekeri, torej te slabi fantje. Pa so zmes ugotovili, da dejansko imamo tudi dobre hekerje. Ne? In nekako smo morali tole mejnik postaviti med slabimi in dobrimi in nastali so etični hekerje. Zdaj, etični hekerji so strokovnjaki z informacijskega področja, torej z informacijske varnosti, ki so se odločili, da bojo svoje znanje, svoje dejanja, rekel, upravljali na etičen način. Sveja med njimi, torej med ta pravimi hekerji in etičnimi hekerji, dost takšnih posebnih razlik ni. Vsi uporabljamo iste tehnike, vsi uporabljamo iste metodologije. Dejansko hekamo na isti način, razen etični hekerji počnemo tole na ta način, da imamo dovoljenje. Oziroma, če malo karikiramo, jaz rad rečem, da etični hekerji delamo nezakonite stvari, na zakonit način in še plačajo nas. Zanimivo. Torej, v tej moralni džungli, kot je internet že predstavil in opisal Aleš v svojem govoru, imamo dobre in slabe igralce, torej slabe hekerje, katerih se moramo paziti, in dobre etične, ki pa dvigujete varnost sistemu in odkrivate lukne. Seveda, to je naša primarna, tako bom rekel, dejavnost oziroma naloga, ne? Nas ne imajo zato, da iščemo varnostne luknje, varnostne pomanjkljivosti v sistemi. In tudi organizacije so ugotovile, da se danes vsekakor najbolj splačane je tudi etične hekerje, da poiščejo ranljivosti. Z enega čistega preprostega razloga, ker če jih najdejo ta pravi hekerji, jih stane tudi bistveno več. In tako da vsako aplikacijo, ki gre danes na trg, bolj kot na etični hekerji tudi preverijo. Torej, kaj se zgodi prvo minuto, ko neka nova aplikacija pride na trg? Tako jo napadajo na tisoče ljudi. Zakaj? Ja, eni definitivno jo hočejo pohekati, medtem ko drugim, ta etičnim hekerjem, je lahko tudi zelo dober, rekel, vir zaslužka. Ker treba vedeti, da večinoma podjetij danes razpišejo tako imenovane bug bounty, torej povabijo hekerje, dajte napast naše aplikacije, sveja pod določenimi pravili igre. Torej, aha, določijo pravila igre, pod katerimi se jih kot nek napadajo. Razpis. Nekaj takega, recimo. Torej, sliš se kar zanimiv poklic. Ampak, če bi ga jaz hotel upravljati, biti etični heker, zdaj šole za to ni, vsaj ne še. Torej, kako je s temi poklici prihodnosti? Ja, vsekakor, izobraževalni sistemi tule so malo zadaj. Ne? Torej, ni šol, da bi zdaj dejansko iz njih prišli etični hekerji. Seveda so se pa etični hekerji znašli in, rekel, te sposobnosti, skillse, najdejo na takšnih tekmovanjah, kot so recimo Capture the Flag. Po drugi strani pa imamo primanjkljaj strokovnjakov z tega področja. Recimo samo v Evropi bo do leta 2022 manjkalo cirka 100 tisoč strokovnjakov z tega področja. Tako da bi rekel, da je to definitivno poklic prihodnosti. Si omenil tudi, da imate celo Cyber Olympics, kako? Celo tole, tako bom rekel, neke vrste olimpijske, hekerske olimpijske igre, v katerih tekmujemo. Ne? Zdaj seveda pa tudi ni nekega načina, na kak način bi ti postal etični heker. Jaz vem, da v srednji šoli, ko sem se jaz odločil, definitivno nisem bil za to, da bom etični heker. In naprimer, če bi jaz poslušal mojo pokojno babico, ne, bi moral postati duhovnik. Ampak, če pogledamo sliko, ne, najverjetneje, če babica zdaj kje zgleda, ki gleda, najverjetneje vidi, da nismo daleč, obleka, pozicija in ne nazadnje tudi skrivnosti, katere hranimo, jih hranimo podobno kot duhovnik. Zanimiva primerjava. Torej, vi ste koristni za podjetje, ki vas najame, da tisto njeno aplikacijo pa sistem preverite, najdite lukne, ampak kako ste pa koristni za nas, fizične uporabnike, pa za družbo nasploh? Torej, etični hekerji, ko pač ne hekamo po naročilo, tudi smo uporabniki različnih aplikacij, takšnih aplikacij kot ti ali pa recimo večina uporabnikov tej publiki. Zdaj, včasih se zgodi, da pač pri teh uporabi najdemo tudi kakšno ranljivost. Ne? In kot etični hekerji naredimo tako imenovano odgovorno razkritje. Torej, omenimo oziroma obvestimo lastnika ali pa vzdrževalca te aplikacije, ne? In mu povemo vse podrobnosti v tej luknji, kateri smo našli, in sve on to popravi in pride nova verzija. Aha, torej zato mi dobimo recimo na mobitel takole zahtevo za posodobitev, ker je mogoče nek etični heker, mogoče celo ti, našel neko pomankljivost
in si jo pač javil temu podjetju, ono je naredilo, je pač to odpravilo in jaz to dobim kot posodobitev nad mobitel. Obstaja velika verjetnost, da sem tudi jaz našel kakšno ranljivost v aplikaciji, ki jo uporabljaš. In ti priporočaš, da posodobimo, ko to dobimo? Jaz sem vsekakor, ja. Torej, definitivno posodobitve delajo vaše aplikacije in naše s time bistveno varnejše. Imaš mogoče še kakšen novejši primer iz zadnjih časov, kako ste se etični hekerji izkazali? Ja, etične hekerje lahko uporabimo na sto in en način. Ne? In zadnji, recimo, takšen zanimiv hek, ki mi je dal res misliti, je bil hek domačega asistenta, torej Amazon Echo ali Google asistenta. Torej, ti asistenti so namenjeni temu, da ga jih krmilimo doma v našem domačem omrežju z glasom. Ne? In rečemo, ne vem, Alexa, odpri vrata, Alexa, prižgi luči ali pa karkoli drugega. Ne? In hekeri so našli en način, da dejansko ta domači asistent lahko krmilimo tudi z laserjem. Tako da, če bi se navezal na prejšnje predavanje, lahko rečem, da ne samo glasilke povzročajo zvočni signal, ampak tudi laserski signal povzroča glas, s katerim lahko jaz. Z razdalje cirka 70 metrov, to je cirka kot, če bi nekje tam zgoraj sedel, odprem tvoje vrata doma samo z laserjem, ki ga usmerim v mikrofon. Se pravi, etični hekeri ste odkrili, da lahko, recimo, da bi ti na moja vhodna vrata odprl 70 metrov, zato ker v bistvu s tem laserjem ti imitiraš vibracije, ki jih sicer zvokom daš. Točno to. In Siri ali pa Home Assistant odpre vrata. Ja. In tule smo, recimo, etični hekeri zelo koristni s takšnimi norimi idejami. Jaz dostkrat rečem, da smo neke vrste imunski sistem informacijski sistem, ja. Ne, torej, ali pa dober antivirusni program naslednje generacije. Pravno. In hekeri še počnemo mrskaj drugega. Torej, tudi upozarjamo na kakšne te pomanjkljivosti, ozaveščamo, izobražujemo, upozarjamo tudi na kakšne, recimo, prevelike digitalne izpuste, ki jih recimo hekeri lahko zelo koristno uporabijo. Omenjaš digitalne izpuste. Zdaj, v kakšnih digitalnih izpustih se midva tu pogovarjala? Zdaj, tale termin digitalni izpust je dokaj nova stvar. V nekaterih terminologijah ga tudi imenujejo podatkovni izpust. Ampak enostavno so vsi ti digitalni izpusti podatki, ki jih, če poenostavimo, spuščamo na internet. In jih imamo dve vrsti, katere so recimo take najbolj zanimive, recimo zavedne in pa nezavedne. In zanimivo je recimo, da o teh digitalnih izpustih sploh ne govorimo, medtem ko dost govorimo o digitalnih izpustih ali pa digitalnih odpadkih, kot je tudi prej Urša govorila, ne? Ker naprimer na vsaki letalski karti z prejšnjega meseca je bilo konkretno napisano, koliko bo moj let, torej od točke A do točke B, koliko CO2-ja bo izpustil. Jaz naprimer še na nobenem računalniku ali pa na nobenem telefonu nisem zasledil tega podatka, koliko pa teh digitalnih izpustov tale naprava upravlja. Koliko oziroma katere digitalne izpuste? Tudi katere, recimo. Zanimiva ideja. Torej, to, imaš kakšen primer, torej, zavedni izpusti so eni, si omenjal, a ne? Zavedni izpusti je vse kako, recimo, tvoj post na Facebooku, na Twitterju, torej vse tisto, kar napišeš, prebereš in stisneš send, je nekako zaveden digitalni izpust, ker si zavedno tega ne... Vse, kar naložim na Google Drive in tako naprej. Recimo. Ampak zanimivo je pa, da vedno več je pa tih novih, nepričakovanih digitalnih izpustov, ki se jih pa sploh ne zavedamo, a ne so skriti, torej, kakšni so pa kakšni ti primeri? Ja, najbolj enostaven, takšen lep primer je izpust mobilnih telefonov in sicer na področju Wi-Fi-ja, torej. Zdaj, obiskovalci tudi te dvorane so se najverjetneje prijavili na Wi-Fi od Cankarjevega doma. S tem so naredili to, da se je tale Wi-Fi točka sranila med njihova omrežja, na katera so bila povezana. In zdaj, vsakič, ko bo išli mimo Cankarjevega doma, se bo njihov telefon poskušal povezati na tale Wi-Fi. Ne, in če se veliko povezujete na tega, lahko v tem vašem telefonu živi velika količina teh povezav. Zdaj seveda se najverjetneje sprašujete, kako izgleda takšen Wi-Fi digitalni izpust. Ne. Recimo tule gor je en takšen digitalni izpust enega telefona. Ne. In zakaj hekeri uporabljajo, kaj hekerjem koristijo tile digitalni izpusti? Prvo kot prvo je, da bi lahko zelo enostavno profilirali ljudi. In če pogledamo tale izpust, ne, lahko vidimo, da tale oseba, za katero ne vemo, kdo je, in ni iz te publike, da ne bo pomote, vidimo, da je letela, torej da rada leti, da uporablja različne letalske družbe, tudi zadrjo je letela, ker zdaj več ni mogoče. Bila je v različnih hotelih in ne nazadnje tudi lahko vidimo iz njenega obnašanja, da tudi ima rada bowling. Zakaj? Ker v njeni zgodovini se je našel klub 300, ki vemo, da je v Ljubljani zelo priljubljen bowling klub. Aha, torej, če bi ti hotel recimo mene
nekako se enkrat pa zbrati te digitalne sledi, tako bi ti to dobil, tako to vidiš in me lahko tako sprofiliraš. Ja, točno. Ampak če bi pa jaz svoje pretekle digitalne, če bi pa jaz te pretekle Wi-Fi točke, na katere sem se povezval, brisal iz zgodovine, zbrisal, pa ti tega ne bi imel. Točno tako. Tako da jaz definitivno priporočam, da če ne po vsakem potovanju, ampak vse enkrat letno to našo zgodovino Wi-Fi točk, na katere smo bili povezani, pobrišemo. Okay. Moš moče še kakšen primer, da si malo bolj to predstavljamo? Sveja, primerov je koliko hočeš. Daj mi povej, kaj bi bilo tole, recimo, a bi uganil, kaj je tole? Meni zgleda to, kot neko, ne vem, letališče. Dejansko je tole heat mapa ameriških vojakov in je tole oporišče dejansko locirano nekje sredi puščave. In digitalni izpusti njihovih fitness napravic, s katerimi so tekli in merili svojo aktivnost, so se posredovali v oblak. Recimo ure, a kaj? Ure, recimo, ali pa telefoni, s katerimi so merili tale GPS signal. In recimo, če so jaz sovražnik, pa če si ti sovražnik, ne rabiš pošiljati izvidnice, ampak samo greš pogledati njihov digitalni izpust, kje so tekli in definitivno lahko na ta način narediš kakšno noro stvar. Neverjetno, da so pametne ure, da skrile skrito vojaško bazo. Kaj pa tako kakšen primer iz našega vsakdanjega življenja še? Zdaj, vse več novih avtov imajo tudi različne zaščitne mehanizme, ki nas varujejo pred različnimi nesrečami. In eden izmed takšnih zaščitnih mehanizmov je merjenje tlaka v pneumatika, torej pneumatika koles avta. In recimo, če tlak pade v tem kolesu, dobimo opozorilo na avto. In tudi ti ventilčki včasih ali pa senzori, ki so v teh kolesih, lahko izpuščajo oziroma puščajo digitalne izpuste. Recimo tole je eden izmed takih primerov digitalnega izpusta Renoja, ne, ki je tole prosto pošiljal v zrak. Ne. In recimo ti bi lahko na tale način vedel, da je tvoj sosed pravkar sparkiral avto, brez da bi pogledal skozi okno. Ampak samo na podlagi tega njegovega digitalnega izpusta bi lahko vedel. Pa še nekaj, tule poleg tega avta, takrat, ko smo delali eksperiment, smo tudi zaznali digitalni izpust dveh hladilnikov, oziroma enega hladilnika in enega zmrzovalnika. Torej, moja guma na avtu spušča, oziroma pušča digitalne sledi. Vsekakor. In če veš, kako jih tega pobrati, jih lahko tudi to pridobiš. Milan, si mogoče kdaj izmeril svoj digitalni vtis? Ja, jaz, ko sem pripravljal tale, najin pogovor sem šel tudi, ker je tudi mene zanimalo, kakšen je pa moj digitalni izpust. In Google mi je nameril 51 nekaj gigabajtov mojega digitalnega izpusta. Na Facebooku je tale znašel prek 515 mega in na Twitterju cirka 818 megabajtov. A to v enem letu, a kaj? To je ob dobju od začetka, ko sem se pridružil tem družbenim omrežjem. Ja, ker si lahko določiš, v katerem obdobju želiš tale tvoj digitalni izpust pridobiti. Za referenco, zdaj, a je to velik, ne vem, 51 giga od Googla, digitalnega vtisa. Jaz bi rekel, da je to manj, kot ima digitalnega izpusta moj najstniški sin in če se primerjam s kakšnimi influencerjem tule v dvorani ali pa kjer zunaj, tole oni imajo bistveno večji izpust. Bi rekel, ja. Kako pa dobiš te podatke? A bi recimo lahko tudi jaz zase to predobil, da izmeram svoj digitalni vtis? Verjetno je to ful težko. Po drugi strani je tole zelo, zelo enostavno. Uporabiš sam Google, pišeš request my data ali pa celo mogoče download my data. Google search. Google search, navadni Google search. Jaz sem poskušal tole tudi v slovenščini, ni prijelo, tako da morate v angliščini narediti. Okay. Request my data in čez nekaj časa, ko tile provideri, torej tile ponudniki izberejo vse te podatke, jih ti dobiš. Samo ne par klikov, a ne? Par klikov in to je to. Nobena znanost. Ja. A ni zanimivo, da večina ljudi tega ne ve, da dejansko lahko ti vpišeš v Google request my data in dobiš recimo celoten svoj digitalni odtis ali od Googla, ali od Facebooka, ali od Twitterja v en zip file. Problem je v tem, da se večina niti ne zaveda teh digitalnih izpustov, kaj šele, da bi jih vedelo, kje jih teh poiskati. Ne, fascinantno je, kot ugotavljava, ne, kako močno sta že digitalni pa realni svet povezana. Dejansko nekaj se zgodi v digitalnem svetu, ima neposredne posledice v realnem in obratno. To je kar zaskrbljujoče, a ni? Nekoč, če smo hoteli biti povezani, torej, če smo hoteli priti na internet, smo se morali povezati. In danes je realnost, da smo povezani 24/7, torej tudi naše naprave cel čas komunicirajo.
In tale meja med digitalnim, torej med, tudi med digitalno osebnostjo našo, ali pa digitalnim svetom in pa realnim svetom, se zelo, zelo manjša, ali pa celo, mogoče celo izginja. Maš kakšen primer iz svojega življenja, mogoče, da malo vemo, kaj misliš? Ja, danes smo že govorili o zobnih ščetkah, pa dajmo še enkrat povedati nekaj o zobnih ščetkah. Ne? Konkretni primer. Poleti sva ženo prišla v kemp, v katerem kempiramo, in na mizi smo videli, da sta tast in tašča pozabila zobne ščetke. In smo se pogovarjali o teh zobnih ščetkah, gor, dol, a jih potrebujete, jih ne potrebujete. In kaj je zanimivo, čez nekaj minut, ko so začela igrati neko igrico, prvo oglas, ki se je pojavil v tej igrici, je bil o zobnih ščetkah. Neverjetno. Ja. Kaj pa recimo v svetu, kakšni primeri, ki jih lahko zasledimo? Tile digitalni izpusti so lahko zelo zanimivi zaradi različnih načinov. Recimo London. V Londonu imamo cirka 500 tisoč kamer, ki zajema te naše digitalne, reko, digitalne izpuste. Torej nas nema. In sranjujejo nekam. Zaradi česa tole delajo? Zaradi tega, ker so hoteli narediti London bistveno varnejši. Torej lahko na podlagi teh digitalnih izpustov kakšnega potencialnega napadalca prej sledijo. Ali pa na drugi strani recimo imamo eno smer, v katero se recimo Kitajska pomika s tako imenovanim njihovim družbenim kreditnim sistemom, kjer so prav tako podlaga tile njihovi digitalni izpusti. Torej pomeni, če lajkate ta prave stvari, če imate ta prave aplikacije nameščene, če prečkate cesto tam, kjer morate prečkati cesto, če vozite prehitro, vse ti digitalni izpusti nekako se zbirajo in na podlagi tega se odloča oziroma določa vaš družbeni, rekel, družbene točke. In tale digitalni izpust lahko vpliva na to, ali boste naslednje leto dobili kakšen bolj poceni kredit, ali pa mogoče celo boste šli iz Kitajske, ker vam bodo odobrili vizo. In vsekakor, po moje, ta smer ni ta prava. Milan, kaj če bi ti jaz rekel, da izmeri digitalni izpust te dvorane, a bi to lahko naredil, kako bi se tega lotil in kaj bi lahko izvedel? Jaz bi z veseljem izmeril digitalni izpust te dvorane. Ne? Ampak seveda, pa bi bil problem, ker bi bili na neetični strani. Ne? Ampak zato bomo zdaj govorili bolj hipotetično. Vsekakor bi bil najbolj zanimiv digitalni izpust predvsem teh Wi-Fi telefonov ali pa napravic, katere imajo tule sabo. Eden bi bil na najenostavnejši način bi bil takšen, kot smo ga videli. Ne? Torej, da bi videli pač izpuste, kateri, na kateri Wi-Fi-jev ste bili in bi lahko profilirali. Drugi, mal bolj zanimiv bi bil, da bi sredi te dvorane postavil neko lažno točko z imenom Cankarjevega doma. Wi-Fi točko. Lažno Wi-Fi točko, ja. Na katero bi se vaši telefoni, ima telefoni publike, povezali. Ker vemo, da telefoni se povezujejo na tisto točko, ki ima najmočnejši signal. In ja. Ko bi začel promet tale teč, seveda, da ne bo pomote, ne bi mogli vpogledati v ves promet, ampak imeli bi tako imenovane metapodatke, ki bi nam povejali, katere vrste telefonov uporabljajo, katere operacijske sisteme, katere verzije so, kaj obiskujejo, kakšne aplikacije imajo nameščene. In recimo tudi mogoče bi našli kakšen telefon, ki je bil celo okužen. In na podlagi tega profiliranja bi zgradili pol potencialne napade in mogoče celo koga poheka. In noben ne bi nač vedel, da se je prevezal na lažno točko? Velike verjetnosti ne. Okay. Torej, Milan, če prideva k tvoji nekak zaključni misli, kaj lahko mi, navadni fizični uporabniki, posamezniki, naredimo glede digitalnih izpustov? Jaz bi tule nekako poskušal strniti v tri korake. V prvem, dajte se ozavestiti o vaših digitalnih izpustih in kaj vaše naprave izpuščajo. V drugem koraku, dajte si izmeriti vaš digitalni izpust, tako kot sem si ga jaz tudi izmeral. Spod, kako sva pokazala, tako, ko smo videli, dost preprosto je. In v tretjem koraku, mogoče kar pa je najpomembnejši korak, ne? Ker jaz najverjetneje v tej dvorani sedi veliko potencialno uspešnih kandidatov, ki bojo čez pet, ali pa tri, ali pa pet, ali pa deset let uspešni poslovneži, politiki, mogoče celo kakšen predsednik države. Dajte preveriti te vaše digitalne izpuste, ker neprimerni digitalni izpusti danes, včeraj ali pa jutri vas lahko preganjajo, vam naredijo kakšno škodo ali pa jih hekeri uporabijo za kakšne napade na vas. In za čas tega intervjua sem jaz izklopil tudi mojo digitalno uro,
moj pametni telefon in s tem zmanjšal moj digitalni izpust. Milan, hvala. Prosim.